Na seji izvršilnega odbora smo opravili pomembno delo. Svetu stranke, ki bo prihodnji teden, smo predlagali 7 imen, ki bodo predstavljali listo Slovenske ljudske stranke na prihajajočih evropskih volitvah. Dovolite mi, da ta predlog, to je formalni predlog, ki ga bo obravnaval Svet stranke prihodnji teden, na kratko predstavim. Najprej bi želel predstaviti ženski del ekipe, dr. Marta Cirajeva, naša dolgoletna članica, sicer aktualna direktorica direktorata oziroma urada za kemikalije na resorju za zdravje, dobra poznavalka predvsem evropskega parketa, vezano na občutljivo vprašanje tudi prehranske varnosti in še posebej vpliva kemikalij na zdravje ljudi. Potem Nada Skok, bivša poslanka, svetovalka poslanske skupine Slovenske ljudske stranke in tudi na listi za evropske volitve pred 5 leti. In tretje ime na ženski listi je Marija Ribič, nekdanja državna sekretarka, sedaj pa spoštovana podjetnica, ima družinsko podjetje v Mariboru. Moški del ekipe pa predstavljamo 4 bivši ministri. Vsak je svojim delom nekako zaznamoval področje, ki ga je vodil in tudi pokriva pomembno področje, ki je pomembno za evropski kontekst tudi evropskih volitev. Dr. Ivan Žagar, dolgoletni župan Slovenske Bistrice, minister za lokalno samoupravo in regionalni razvoj, dober poznavalec evropske kohezijske politike in položaja lokalnih oblasti v konceptu Evropske zveze. Profesor dr. Marjan Senjur, nekdanji minister za ekonomske odnose in razvoj, redni profesor na ekonomski fakulteti v Ljubljani, cenjen makroekonomist, predvsem pa razvojni ekonomist, znane so njegove usmeritve, je tudi še vedno avtor dobro delujočega, nekoliko spremenjenega zakona o skladnem regionalnem razvoju. On je vedno poudarjal, da je tudi razvojni ekonomist in ga je vedno zanimal skladni regionalni razvoj v Republiki Sloveniji. Nato Ciril Smrkolj, nekdanji minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, aktualni predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice in znana osebnost slovenske kmetijske politike. Vprašanje kmetijstva, podeželja in prehranske samooskrbe in prehranske varnosti ostaja eno ključnih evropskih vprašanj. In moja malenkost, Janez Podobnik, nekdanji minister za okolje in prostor, okoljske teme, podnebne spremembe, trajnostni razvoj, trajnostna potrošnja in proizvodnja so pomembne tudi teme, ki bodo sestavni del po našem pričakovanju prihajajoče kampanje. Torej, teh 7 imen dajemo svetu stranke v obravnavo in pričakujemo, da bodo tudi sprejeta. Za nosilca liste je na moj predlog izvršilni odbor potrdil dr. Ivana Žagarja. To je glede evropskih volitev. Morda samo še misel, da bomo... Prosim? Vrstni red. Da, vrstni red je tak, kot sem ga povedal. To se pravi, da bomo šli v smislu moška-ženski. Torej, prvi je kandidat dr. Ivan Žagar, nato dr. Marta Cirajeva, profesor dr. Marjan Senjur, Nada Skokova, Ciril Smrkolj, Marija Ribič in Janez Podobnik. Razen nosilca liste se meni osebno druga mesta ne zdijo tako ključna. Nazadnje bo vseh 7 poskušal nositi čim več glasov v skupni prostor, ki se reče lista Slovenske ljudske stranke. Svet stranke pa ima seveda tudi možnost, da bi interveno lahko kakšno spremembo na vrstnem redu tudi naredil, ampak kot rečeno, to ni ključno. Ključno sporočilo na letošnjih evropskih volitvah strani Slovenske ljudske stranke in naše liste je, da Evropska unija ni del problema, ampak del rešitve. Težka finančna in gospodarska kriza in položaj ljudi v Evropski uniji je tak, da od političnih strank in političnih skupin, ki so zastopane v Evropskem parlamentu, terja, da prinašajo rešitve. In to vse rešitve, ki so vezane na status in kvaliteto življenja evropskih državljank in državljanov. Kot rečeno, poudarek bo dan kohezivnosti, torej povezovalnosti med ljudmi, med regijami, med državami. Tukaj pa vstopa v ospredje izkušnja, pozitivna izkušnja Slovenske ljudske stranke kot stranke, ki je v preteklosti odgovorno sodelovala pri vladnih ekipah,
prav tako pa tudi stranka, ki je še vedno zelo aktivno prisotna na lokalnih ravneh. Torej združujemo kompetenco vladne stranke, sedanje odgovorne opozicijske stranke in pa močne prisotnosti na lokalnih ravneh. Naši župani in županje so tudi aktivni v Evropskem združenju regij. Naša podpredsednica Irena Majsnova tudi vodi slovensko delegacijo v Evropski uniji. V tem svetu za regionalno sodelovanje v okviru Evropske unije. To je bila prva tema. Druga tema pa je vezana na priprave na izredni volilni kongres. Po mojem vas ne zanimajo tehnične zadeve. V teh dneh se srečujejo občinski odbori. Pričakujemo veliko kandidatur za različne funkcije. Čas se bo iztekel v prvih dneh prihodnjega tedna. Poleg občinskih odborov lahko kandidirajo tudi zveze in gibanja. Vse se bodo tudi sestala in tudi kandidirala. Poleg kadrovskega dela, ki je vedno zelo pomemben, pa se nam zdi kongres dobra priložnost, da na njemu sprejmemo tudi nekaj vsebinskih resolucij, kongresnega tipa, torej to je najvišji nivo, ima v nekem smislu moč programske odločitve, ki jo sprejme kongres. Včeraj je izvršilni odbor potrdil 4 delovne skupine za 4 kongresne resolucije. Prva in po moje zelo pomembna ima delovni naslov Kakšna slovenska ljudska stranka. To bo v bistvu programsko-politična platforma, v okviru katere bo slovenska ljudska stranka na kongresu odgovorila na katera zelo aktualna vprašanja. Kakšna je prihodnost slovenske ljudske stranke kot avtentične stranke slovenske pomladi? Kakšna je vloga slovenske ljudske stranke pri iskanju sedanjosti in prihodnosti krščansko-demokratske politične opcije v Sloveniji in na Slovenskem? Pomembno vprašanje, ki vedno znova pred njim stoji vsaka stranka, je, kako politična stranka upravlja v navednicah z oblastjo, torej za odgovornost, etičnost, transparentnost na lokalnih ravneh. Slovenska ljudska stranka je na poseben način tudi odgovorna za kredibilnost lokalne demokracije v Sloveniji, vloga županov, župan občinskih svetov, istočasno pa tudi kako odgovorno stranka prestopi iz drže vladne stranke v držo opozicije. Vsekakor bomo v tej resoluciji tudi odgovorili na vprašanje, kako se v slovenski ljudski stranki počutijo mladi, delavci, kmetje, pa tudi upokojenci. Še posebej pa bi radi dali poseben poudarek tudi, kako se ženska dimenzija političnega in politike počuti v slovenski ljudski stranki. To skupino bom vodil sam, v njej pa so eminentni predstavniki iz različnih področij slovenske ljudske stranke. Druga resolucija se dotika aktualnega vprašanja finančne in gospodarske krize. Kakšen je odgovor slovenske ljudske stranke na to? Tukaj smo povezani seveda tudi z stališči in rešitvami, ki jih je v zadnjem mesecih sprejela Evropska ljudska stranka. Kljub temu, da nismo imeli, da nam je zmanjkalo minimalno na prejšnjih evropskih volitvah in nismo imeli poslanca v Evropskem parlamentu, nam je uspelo ohraniti dobre povezave z Evropsko ljudsko stranko. V relativno močni delegaciji bomo tudi šli na kongres, ki bo koncu tega meseca v Varšavi, to bo programski kongres Evropske ljudske stranke. Zakaj to odgovarjam? Zato, ker je finančna gospodarska kriza postavila pred vprašanjem, kakšen model družbe je tisti, ki bo pravzaprav garantiral za dolgoročni izhod iz te krize. In za našo stranko velja, da trdno verjamemo v odgovoren socialno-tržni model gospodarstva, ki ima pa tudi močno socialno, okoljsko in družbeno odgovornost. Tu se bodo soočili različni koncepti, socialdemokratski, liberalni in pa krščansko-ljudski. Tretja resolucija je vezana na pravično mejo med Republiko Slovenijo in Republiko Hrvaško. Drugo skupino vodi magister Radovan Žerjav, v njem pa so predstavniki iz našega kroga, ki pokrivajo gospodarska in socialna vprašanja. Tretja resolucija o pravični meji Republiko Slovenijo in Republiko Hrvaško. Povzeli bomo naše zavzemanje v zadnjih letih, nato pa tudi aktualizirali zadnja dogajanja, tudi odločitve državnega zbora, pri katerih je zelo dejavno sodelovala Slovenska ljudska stranka preko različnih ravni. To skupino bo vodil Marjan Podobnik, v njej pa so različni člani, ki pokrivajo to področje. In še zadnja resolucija,
Prihodnost slovenskega kmetijstva in podeželja. To skupino bo vodil Franci Bogovič. Slovenska ljudska stranka mora na novo premisliti in tudi aktualizirati enega od svojih strateško-programskih političnih usmeritev, to je odnos do kmetijstva in podeželja. Številne teme so, v slovenski politiki je ta tema na obrobju, pa ni prav. Prav sedanja kriza je pokazala, kako močan socialni in siceršnji stabilizator je lahko prav področje podeželja in kmetijstva. Nazadnje pa še vedno velja, da evropski proračun skoraj polovico denarja da za skupno kmetijsko politiko.